Spoštovane gledalke in gledalci, torek je Nova Južna v živo, danes Pečo z nami, ne v studiu. Ja, jaz moram povedati, da sem pravzaprav navdušen, konec koncev, Janez, midva sva že kuhala, ti dobro veš, da imam jaz dve levi roki v kuhni. Sem pa vesel, malo Markota danes. Ja, sej, ravno to sem hotel reči, da sem vesel, zanačeno, ne? Da v bistvu lahko kuham ali vsaj malo pomagam ob legendarnem šefu kluba gurmanov, tule v Skaručni, Marko Žagar, živjo. Midva bova danes pa prvič sodelovala, upam, da nama bo šlo. Živjo, Pečo, sem prav vesel, da si prišel končno malo k meni, tudi ti na obisk, ne? Bova skuhala, seveda, ti imaš dve levi roki, jaz imam pa dva noža. Jaz sem si rokave zasukal in sem pripravljen. Fanta, kaj bomo počeli danes? Jaz bi za začetek pozdravil Mino v studiju, ne? Jaz, Mino, čau. Mina. Se je obrnil, ne? Trije desci smo tule in verjamem, da boš uživala ob spremljanju naših dogodjuščin. Kaj bomo danes počeli, naredili bomo polneno čebulo, jo bomo podušili, potem pa pogratinirali. Zraven bomo pa naredili eno prekmursko jed, ki je sicer zelo podobna krompirjevim žgancom, ampak prekmurjo rečejo dodoli, jaz moram merkat, čeprav malo poznam ljudi tam gor, da si ne zlomim jezik. Ne? Tako da bo podobno krompirjevim žgancom, pa lepo zabeljeno za ocvirki z smetano, tako da bo taka konkretna močna jed. Lahko rečemo po domače. Po domače, dajmo, dajmo, fanta. Kar povejte. Lej, jaz bom tebi dal nasaklad. Ti zaenkrat kar pomagaj lepo Janezu, sprosti se. Ja, Janez ve, da jaz obvladam to domačo motorko. Ne? Obladaš, vem, da obladaš. Lej, malo bo tole čebula. Lej, čebulo sem jaz prej že izdolbil, da jo bomo lahko polnili. Lahko gledalcem pokažemo, da smo takole lepo izdolbili, ali žlico, ali pa s kakšno tako podobno rečjo lepo ven, zberete spodaj. Odrežete, da ne bo padla, da bo lepo stala, ne? Pa pokrov. Tisto, kar je ostalo, bomo pa zmleli. Ja, tle noter bomo dali meso, to filo, ki jo bomo naredili in lepo potem podušili, potem pa pogratinirali. Ne? Pečo, ti boš pa pazil, da ne bojo pozabili posoliti. Okay. Vedno pozabljamo posoliti na desni strani. Včasih bolj mal solimo. No, se tole lahko ta čas tukaj, se nas ne bo. Dobro. Bomo pol rabili. Dajmo. Evo, zdaj za filo, še malo čebule dava noter, da ne bo premalo. To je pa tisto, le, kar je ostalo od tega, kar smo ven pobrali. Tako da bomo vse porabili. Ponucali po domači. Ponucali, ja, ponucali. Evo, lej, tle imava lepo še suhe paradižnike. Jaz bom dal enih pet takih lepo noter. Zdaj pa te prosim, če ti to lahko naseklaš. Dobro. Evo ti, tole, le. Motorka, ročna motorka pripravljena. Ušporo, kar hiter, veš. To. Tu noč sem pa jaz prej že pod hitro pokrovko skuhal krompir. Ponavad ga pravim, se jo kuhamo zelo malo vode. Edon sem pa dal kar dost vode noter, ne? Kako to? Zato, ker bom zdaj gor na to vsul moko in bom pustil, da se moka lepo popari. Bom še na 10 minut kuhal. Moko, potem bom pa tebe prosil, imaš močne roke, da boš to fest premešal. Zmenjeno. Ja. To se je pa zavihal rokave. Je treba. Marko, kaj pa ti počneš? No, midva bo pa danes, tudi meni boš mečkem pomagal. Evo, tukaj sva že dala kuhati čebulce. Naredila jih bova drugače kot Janez. Vsi režejo čebulo na vrh, pa od spodi, pa jo pol not nafilajo. Midva bova pa zavila v čebulo. Zavila? Ne? Ok, čebulca se mora kuhati približno 10 minut. Tako da sem to že predodajal, kdaj kuhati, tlej je že lepo skuhana. Dobro. Zdaj bova počakala, da bom jaz še drugo zelenjavo lepo očistil. Marko, sem to videl sem, da ti lepo že začne odstopati, ne? To mislim, da si hotel, da lepo gre narazen. Mora se toliko časa kuhati, da se lepo lahko odstopi ena plast od druge. Dobro, zdaj vidim, da je tule že meso zraven. Ja. Kakšno meso? Mešano mleto meso. Dobro. Tako, kot ga dobiš v trgovini. Lej, te bom jaz kar porabil zdaj, če tam nimaš drugih stvari. Glej, en jajc bova noter dala. Aha. Pa prej ti je Marko rekel, tukaj da ga ne pozabi. Ja, noter, ja. Prej ti je Marko rekel, da ne pozabi na sol, pa na poper, pa na take stvari, ja, veš. Dobro, jaz bom pa šel še po drobtine, kaj bova noto mes zmešala. Jajček, je, kje imamo smeti? Smeti, tam le zadej. Kar tukaj jih daš noter. Kar lahko daš sem, lej, tle, pa bomo pol dal proč, ja. Imamo dost prostora za te zadeve. Se pravi, tole posodo vzamemo. Dedeli. Zdaj bomo malo
Ali to sta dva oja z umlauti, ne? To, ja. Po moje, če ni slih prekvurs, pa da ti to gre stalno po ušesih, je težko. Drugače pravi, rečejo tudi dedele, ne? Ja. Čak, Marko, ampak tvoji sorodniki so z unga konca, niso? Ne, moji so iz Negošajncev. Markovci pri Ptuju, to je še no, na tej strani Mure. No, ampak blizu, ja. Mogoče sem Marko... Se v bistvu prleki, ne? Ja. Malo sem še dosti. Ljukari. A to še pomešam? Ja, kar fej zmešaj. Jaz bom kar zelo počas delal, ker vidim, da imate video ful velik dela do nas. Malo, prav? Malo. Ja. No, ta čas, ki ti to mešaš, bom pa jaz tukaj le noter moko dal. Jaz si še malo med tem zmišljujem, kaj bom sploh, s čim bom nadjeval, veš to čebulco. Kar dobro, lahko tu z roko, lej, pečo, ni nič neč se brant. Mogoče pa res, ne, po domače. Tako. Tega le ne rabimo več, ne, sam na poto nam delat, le. Ja, krasno. Mesim pa rad, ne, vse veste, drage moje, tukaj zdaj. Sicer drugačno meso, kot ga ponavad najraje mesim. Gre za mrtvo meso. Ja, tako, zmleto. Zmleto. Tle je tako približno tok, kot smo dali krompirja, je tudi moke. In jaz bom zdaj naredil lepo takole lukno skozi. Kolikrat bi pržgancih, ne? Oziroma, ja. Del kar mačkem bolj namočno. Se bom. Bom pokril, pa bom... Ja. 8 minut lepo na korenčku kuhal, evo takole, da bo lepo. Mora se moka, ne poprašt, ampak popart, ne? To, kar bi se popartila, ampak ja. Mora se v bistvu dušiti v tisti vodi, ja. Ne? Dobro. Na koncu evo. Bomo vodo odlili, ampak je ne bomo zavrgali, ne. Ker je bomo potem lahko nazaj dodajali. Ne? Ja. To mora biti res tako, sam je ne bomo močno. Dali preveč velik, ker pri žgancih jo rabimo več, ker so bolj taki, bom rekel, tekoči, tole pa mora biti tako gosto. Dobro. Ok. Zdaj smo pri naslednji fazi. Jaz sem že učil, se je motorka čista, imamo, evo, imamo. Kaj ste imeli video motorki? Čebula je bila, tako da jo lahko uporabiš. No, dobro, pa bom pojezdal drugo zrljavo noter. Se pravi. A lahko povemo kakšno dobro reč o čebuli, recimo, zakaj nam čebula pomaga? Kje imaš nožek? Zihar je zdrava čebula, a ne da? Ja. Pravijo, včasih so govorili, da pravi moški mora smrdeti po konjih pa po čebuli. Ja, verjetno, če so včasih, ni problem. Če so tako včasih pravili, zagotovo drži, ne? Mina, se vem, zdaj se malce križeš tamle v studiju, ampak dejstvo je, da hočeš, nočeš, moraš priznati, da imate ženske rade žmoht. In to je tista prav žmoht. Ja. Evo, lej. Zdaj pa tako, bom jaz tudi eno žlico vzel, pa kar nafilala tele. Ja, ne, sem pa tep malo te čebulce vzel, ko vidim, da jo imaš viška. Ti kar. Ne, bom preveč. Mi dvava zdaj tole na polna. Kar do vrha. Kar do vrha, tudi če je malo skupam, ni problem. Ker potem bomo to na konč še popekli. Pogratinirali, lej. Tudi, kar še malo, lej, pečo. Nič se bati. Ne šparati, ne? Ne šparati, ja, ne šparati. Moram ne šparati, zdaj smo, nismo čisto na Gorenjskem, tako da. Ali smo, Marko, kje ja, smo? Smo. A je Skaručna na Gorenjskem ali ni na Gorenjskem? Je. Skaručna je zelo v Srednji Evropi, veš? Ja, vse, to vem, da je. Zavo, ne, a veš, je že Srednja Evropa. Ok, sem tudi že nadel gotov. Še malo bom posolil, zmešal. Dodal še par začimbic. Ti kar deje, smo pa ta čas pripravili lonc, kamor bova mi dva tole dala. Zmenjeno. Jaz bom vzel malo soli. Lej, vdale naš ta velik lonc. Zdaj imamo dve... Opala. Imamo dve možnosti. Lahko jih damo v cedilko, ker bomo potem z juho zalili spodaj. Da jih bomo lepo podušili, ne bomo jih pa dali na dno, ne? Na sopari, ne? Ja, lahko uporabim tole od naše magične kuhinje. Ne bo tega roba okrog, bom jaz dal kar to noter, lej, tole. Pa jih pa sem zložila noter. Ta taka cedilka zmeraj prije prav, ker lahko to v manj tekočine se kuha, ne? Ede, kar tole kodala. Nek sirček sem še tamle videl. Opala, no, en drugo zdaj delamo na poto tle. No, čudja. Ja, Janez, kot da mi ne bi zaupal, no. Jaz ti zaupam. Dej kar ta veliko, dej noter, tole va pa dala nekam pri kraj. Evo, lih prav sva naredila, glej.
Zelo lepo tole zgleda. Zdaj pa dava noter, jaz imam tukaj malo zelenjavne župe. Ja. Tole zalijem en dober deci. Tako da bo lepo spodaj dno pokrito. Evo. Zdaj, Marko, moram tudi k tebi pogledati. Pravilno, ne? Pravilno. No, kaj se pa zdaj mi dve naredilo, oziroma jaz. Izdolbil sem eno bučko, izdolbil sem en paradižnik, naseklal čebulo, en špargelček, dodal sol, poper, mečken slanine, sirčka, zdaj bomo to pomešali, se pravi, to bo čista, no, skoraj vegi bi lahko rekel, kaj čist mečken slanine noter. In bova s tem lepo nadevala paradižnik, te dve bučkice in pa čebulce. Ja, zanimivo. Ampak čebulce ne bova nadevala, ampak jih bova zavila. Ti boš pa to popekel, ne? Popekel bom v ponvici. Ok, super. Zdaj bom lepo to izluščil. To, da mi zmeraj probamo narediti, tako da gledalci vidijo, da lahko iste sestavine z mogoče malo različnimi variantami uporabimo na ena ali pa na dva načina. Na več načinov. Na več načinov. To se lahko mal igrate. In danes bom jaz naredil kot vedno, Janez, ko ti govorim, da imam red male pa elegantne koščke, ne? Manjše knedelčke, manjše štukeljčke in tako naprej. Bomo naredili tudi manjše zvitke čebulne, ne? Tako da bo za enkrat usta, ne? Da bo spet ena kepa. Ja, elegantno, ne? Za en ugriz. Viš, jaz sem prinesel ta hitro pokrovko, ker sem prej krompir kuhal, rabim pa ta veliko. Jaz bova pa vidva tele čebule, bova 8 minut na turbo lepo dušila, ker imava meso noter, ne? Ali pa 7, odvisno od tega, koliko imate velike čebule. Takole dava 7, mislim tako velike pa na turbo. No, pova. Evo, turbo. Turbo. Pa tole morava ta zadnjo. Je, evo. Bo, si jo najdu? Najdu. Ogenj gori. Gori. Lonec pripravljen. No, zdaj pa pečo, če pa hočeš, pa lahko mečkam pomagaš. Ja. Ne? Bova pa v čebulco dala čist malo nadeva, jaz ponovat zmeram rad z rokami pa sam, veš. Lahko ti pa dam tudi še tale nadev tukaj, le, kaj ga je ostalo. Tudi lahko. Evo in naredimo tak zvitak, vidiš? Ja, zanimivo. Tako, da bo zaenkrat usta. Lahko, evo, ti vmes vzel čebulco ven, ta je mečka bolj vroča, da se ne boš popekal, pa lahko probaš kar ti zavit. Ta čas, ki vidva to delate, bom pa jaz malo pospravil. Mečka nadeva. Takole. Pa ne jo preveč narazen vleč, da ne bo počla. Evo in samo zavijaš. Evo, vidiš. Ko profesionalci. Super, to pa še jaz znam. To je to. Ta čas, ko vidva delata, bom pa jaz gledalce spomnil na naše nagradno vprašanje. Bodite pozorni na to, kaj delamo, pa katere sestavine uporabljamo. Danes predvsem, ne rabiš preveč. Kako smo dali čebulo v tale lonc, lepo odgovarjajte, lepe nagrade čakajo. Enega izmed vas pa vabilo v južne še Likoc, tako da pridejo še. Jaz ti bom pa še odprl jih. Se pravi, jaz sem pa čebulo, preden sem jo dal kuhati, sem jo samo na polovico zarezal, zato da se je lažje tudi znotraj skuhala. Koliko časa boš ti to pekel potem, Marko, približno? 10 minut. 10 minut. Pa danes bi si sposodil malo tvojo navigenijo. V redu. Ne. Se pravi, z navigenijo vred 10 minut. Super. Ta čas, ki vidva pripravljata tole, da bomo na koncu popekli. Čebula se tako že kuha, tele dödeli tudi, pa mi lahko gremo nazaj v studio. K Mini lahko si privoščimo eno prijetno glasbo. In potem se spet vidimo, pa bomo naredili zaključek. Ja, Mina, mi uživamo, verjetno ti je žal, ker nisi v naši družbi. Lej, vsega človek pač ne more imeti. Danes smo desita glavni v klubu gormanov v Skaručni in tako je tudi prav. Točno tako. Se vidimo kmalo. Čau, Mina. Takole, še vedno v klubu gormanov Skaručna. Zdaj, dragi gledalke, dragi gledalci, če niste ujeli današnjega prvega dela, bomo zdaj le še enkrat povedali, kaj danes pripravljamo. Še prej pa, fanta, jaz mislim, da je prav, da nazdravimo. Prav, zmenjeno. Nazdravje. Nazdravje. Se ne vem, zakaj moram vedno jaz to spomniti.
Ja. Gledalcem lahko nazdravimo zraven hrane, ne? En tak kozarček. Absolutno. Šef kluba gurmanov, Marko Žagar, ta glavni šef in seveda je prav, da se tudi on spomni. Zdaj pa še enkrat povejmo gledalkam in gledalcem, kaj danes pripravljamo. Bom jaz začel tule, ker smo začeli z polnenimi čebulami. Lepo smo naredili tako z mletega mesa, čebule, paradižnikov, sira, punilo. Lepo smo dali to noter v čebulo in zdaj podušil. Zdaj bomo še dali na vegenijo gor in zapekli, tako da bo fajn zagratinirano. Tisto, kar se je omake naredilo, bomo pa tudi posebej dali v en lonc, malo dodali še stvari, pa naredili eno tako prelivko. Tle pa delamo prekmurske dödele, spodaj je krompir, zgoraj je moka, lepo poparjena. Ne? In zdaj bom tebe z močnimi rokami rabil, da boš to malo pretlačil, tako da bo taka gosta, gladka masa ratala. Marko, kaj pa je v tele ponvi? Jaz pa, da bom spet mečken drugačen od Janeza, sem isto uporabil iste surovine kot Janez, se pravi, naredil sem polnjeno zelenjavo, s tem, da čebulco nismo nadevali, ampak smo zavili maso oziroma nadev v čebulco. Te si videl, čebulco smo to prvo malo pokuhali, zato da se je lažje odvojila ena od druge plasti in da smo lahko potem nadevali. V nadev smo dali špargelček, malo pancete, česen, paradižnik, bučko, se pravi to, kar smo izdolbali, vse smo skupaj zmiksali, se pravi sesekljali, prijetno začinili sol, popr, dodali mečken česna, dodali smo še malo sira in nadevali, to je to. Evo, to se ne še kar počas peče. Krasno. Medtem, ko vidite, delate dödele zdajle, pa bom jaz naredil kar eno fajn omakco. Super. Lej, to je treba kar tako čisto... Kar pokaž mi, ker pojma nimam. Fejst, konkretno je treba to pretlačiti, veš, to mora ratati res taka gosta masa. Če bi pustil preveč vode, bi v bistvu dobil žgance, ne? Ampak mi nočemo imeti žgance. Jaz ti pa predlagam, da ti pokažem, kako boš držal tole kohavnico, da boš imel malo lažje del, ne? Pa dol bomo dali z navigenja, veš, da bomo kar tamle na podlago. Pa gremo na les, ne? In greva takole, vidiš. In bova skos okolj vrtela. Spravi, bova vse, ves krompir bova nasekala in hkrati tudi mešala. Vsake to čase se da tudi premešati, okolj, opala. Pa mečko bomo mogoče grajši tekočine dano. Tako da presekaš. S tem, da dödeli morajo biti trdi. Trdi morajo biti, ja. Krompirjevi žganci, mi pa ne delamo krompirjevi žganci, morajo biti pa izredno trdi. Če bi pustili preveč tekočine, bi dobil dik žgance. Pa dal ti bom eno drugo kohavnico. Dobro, lahko. In tole ravno, ki bo res dobro sekala. Čaki. Evo pa jaz to dam ven. Se pravi, če prav razumem, je bistvo zdaj, da malo mislim na to, kako sem jezen na ženo in potem z vso močjo tole počnem. Jaz sem celo bral v enem receptu, da to moraš lepo se usesti, pa dati lonc med stegna, pa se lotiti na ta način. Tale ima ravno dno, se pravi, boš ti po dnu, ker ima tudi AMC ravno dno, boš lažji seklal. Če je pa polkrožna, imaš pa za polkrožne posode, ker imaš tudi AMC tudi polkrožne. No, zdaj sem jaz jezen in zdaj jaz z jezo tole počnem, a ne? Tako kot so mi naročili. Madonca sem jezen, a ne? A boš dal še na vegenijo, zdaj le še na moje? Bova dala, ti mi kar daj sem, lej bova. Tle dala na tale lepo na pokrovko, da bo spodaj toplo. Tole, čakaj okolo brni. Krog, ja. To. Evo pa odkrijeva. Ok, med tem bom pa jaz začel delati eno makco, spet rabim eno ponov. Kako gre, Pečo? Ja, jezen sem, ne? Jezen si. In zdaj tole, jaz upam, da bo... Mislim, da bo mogoče bolj pomagala tehnika kot jeza. Jaz ti bom mehnil vse en doliv, ker vidim, da se je malo... Ja, ne, spore posodico ti potrebuješ? To bom rabil, ja. Ok, pot jo pustim. Le, ker bom tukaj le ven od te čebule, bom tudi ven odtočil. Ker iz tega bom naredil omako, ne? Ok. Jaz bom pa začel z olivnim oljem. Ja, jaz samo opazujem mojstra očince.
Verjamem, da bom kaj od tega odnesel. Se veš, kako je prvajenci? Jih zmeraj začnejo z fizičnimi deli. Ja, sej. A ne, gledalci? To sem pa opazil, ne, da me imata za lažja fizična dela. Oho, ne, so kar težka, veš. S pečotom so prej le očistila eno strdelo, so naredila dva strdelna fileja in zdaj jih bomo lepo na olivnem olju razpustili. No, vidiš, ker dvakrat pečemo, rabimo dva naša navigenija, ne? Kako je s tem? Je to daj končano? Še. Zašel nisi. Lej, ne dovoli si, da bi to moja tašča videla takole. Ne, premali je jezo na ženo. Dob si mislil, no? Evo, pokrijem in dam pečt za približno, recimo, 5-6 minut bomo dali. Pa dal bom na močnejšo, zato da se bo na vrh lepo zapekla. Boš preveril še temperaturo? Kar. Boš preveril še temperaturo mojega navigenija? Dobro dela, dobro. Lej, okay, se že vidi, da je lepo, zapečeno. Tle imam zdaj to, kar sem otočil od teh mojih čebul. Malo bom dal vina noter. Tukaj sem si prej pripravil malo iz škroba, tak. Za zgustiti, ne, za povezati omako. Marko, kaj ti zdaj pravzaprav počneš? To bo ena omakca? Neko omakco za moje čebulce, oziroma za čez mojo zelenjavco. Ne. Danes bomo imeli malo, bom rekel, mediteransko štajersko, oziroma neš prekmursko, če si že slišal, daj brancini stojnke, pa tako naprej, ne? Ja. Tudi sam imam najraje ihanskega brancina. No, evo, vidiš. Se pravi, jaz pa tudi moram še nekaj narediti, lej, tukaj le, gledalci bodo videli, danes imamo ocvirke, na dedole pride omaka, ki je narejena z čebule, ocvirkov pa smetane. Aha. Tako da brez tega ne gre, ne? Deva tiste na manjši ogenček, le, ker tle odspredje daš, pa to boš veliko lažje. Dobro, tisto mora samo prevreti, pa še malo petršile dam noter, pa malo pomiksam. Evo, tamle imamo smetano. Boš dal tudi kaj gre? Čebule? Ja. Tudi čebulo, ja. Pošteno sem po domače povedano za švicov. Si, ne? Malo te moramo zmatati, kaj te toliko časa ni bilo sem. Ja. Zdajva to malo preveriti. Takole probajva še enkrat. Takole predstavljaš počasi naprej. Dobre gre. In bo 100% okoljeno prišel. Jaz mislim, da zelo dobro mu gre. Zelo dobro mu gre. Bo še malo zgostil tole, ne? Ja, mora biti kar tako fejst zgosto. Če to ostane, ne? Ker recimo je normalno za prilogo, pol zvečer lepo samo malo maščobe, pa se še malo popeče in je enkrat na jed. Ali pa v ponovadi v svinski masti, ne? Ja, pri meni je vse na svinski masti. Ja, zato je pa dobro. Vidiš, pogledaj, kako se je lepo stopil med tem časom tale srdelca. Zdaj bom ti še jaz en česenček vzel tamle, kar. Da bom malo zadišal. Tudi mi v AMC-ju uporabljamo maščobo, ampak ne tako, da bi jo preveč pregrevali, zato pač imamo naše pokrovke, da vemo, kdaj je prava temperatura. Ampak tukaj, ko pa delam tole zadevo za nadedole, pa isto moram mešati ves čas, da dobim tako lepo omako, tako da bo težko šlo, brez da bi pokrival, čeprav bi tudi šlo, ne? Bi pač dal segrevati, ne? Tako kot ste že videli po kakšni južni. Damo segrevati do pečenja in je ravno prav za to, da lahko. Tam smo pa še odprto, da gledalci vidijo, kako ta zadeva zgleda, a ne? Tole je naša juhca, jedko. Ja. Čebulna, ne? Sokat tu čebulce. Koliko rabo štitele? Tole, Marko, tole bo pa že kar, mislim, da je dobro pečen, ne? Še malo. Minutko, ja. Še malo. Koliko boš ti potreboval tele juhce? Lej, jaz sem pač tega naredil omako, tle bom še malo petršilja dal noter. In potem je to. Tako da, če jo rabiš, jo lahko kar vzameš. Evo, tole omakco. Moram jaz malo omakniti te zadeve, da se bo videlo, kaj delamo. Tole se kar nabira. Mi smo zdaj v bistvu grande finale. Tako, ja. Se pravi, da smo lih pred silno črto skor, ne? Ja, kmal bomo jedel. Kmal. Da naredimo malo lušta gledalcem. Jaz bi še na eno stvar spomnil gledalce, ne? Tele recepte in vse te posnetke, ki jih imamo, ne? Lahko tudi najdete na naši spletni strani. Tako da lahko ugasneva. Na našem YouTube kanalu, lahko. No. Jejmo bolje, živimo bolje, ne? Ali pa tako, kot tukaj le piše, jejmo bolje.si. Tako da naj si kar pogledajo. Lepo.
In naj kaj taga, kar mi delamo, skuhajo. Evo, med tem pa sem je že skoraj končal. Kamera lahko zdaj to pokaže. Čebulco, bučko, paradižnik. Vidim lepo zapečeno. Omakča lepo diši. Zdaj bom dodal samo še mečken masla, da se to razgosti. Vidiš, Pečo, jaz sem si že skuhal mečke najdove kaše. Vidim. Ki jo bom uporabil za posljedco. Zmešal bom skupaj tole omakco. Ta špargalček bo dala ven. Takole. Ta špargal je v bistvu dal nek svoj okus, ali kako? Okus, dekoracijo. Za oboje. Se komaj, moram priznati, da vam komaj sledim, ne? Vsa čast. Jaz ti kar predlagam, Pečo, da se ti lotiš mešanja tehle ocvirkov, pa tega, ker bom jaz dal zraven še smetano, tako da bova naredila tako lepo, lepo omako. Evo, zdaj pa samo premešaj, tako da bo ratala gosta omaka. Malo sem dal tudi česna noter, res česna zmeraj paše. No, še malo posolil, pa mečkaj popopral. Tole še malo zaključimo, ne. Mora res rata taka lepa gladka zbes. Mogoče bi mi rabili še kakšno minuto mešanja tega, ampak... Ampak se nam mudi, ne? Pravijo, da moraš nehati takrat, ko te toliko boli roka, da ne moraš več. No, pa sem jaz ravno pravi čas nehal. A si nehal? Ja. Nič, še ne boli roka. Ne, je že bolela, je že bolela. Na, se je. Ker res taka gosta. Lepljiva zmes rata. Krompirjeve žgance sta vidva že kdaj jedla ti, Marko, z žihar, ne? Ja, seveda. Evo, zdaj bo pa nadela posljedco iz tele ajdove kaše. Pa ne preveč. Sva celo dala malo preveč smetane, ampak... Smetane tudi ni nikoli preveč, tako da... Nič kudega. Mehno bova tole pojačala. Veloma. Kako gre? Evo, super. Jaz sem bolj vse navajen z roko delati, ampak se trudim biti čim bolj... Evo, meni se je tudi tole super popekl, tako da tudi jaz lahko začnem krožnik pripravljati. Ja, krasno, krasno. A smetano mava? Mava, mava, mava. Mako. Evo, pa pa dejmo. Takole. Da se bo videlo, ne, kakšno smo... Naredil tole čebulo. Evo, moj krožnik je končan. Glej, tako se je lepo popekla. Zdaj sem pa še malo hvama obrnil, prav? Malo nama pomagi, malo. Ja, točno to sem nameraval zdaj. Ko... Moram povedati, pa... da sem navdušen tudi nad ambientom kluba gurmanov tule v Skaručni. Verjetno vidite, imamo čist tak, ta prav... pravo peč. Imamo tule vse pripomočke, imamo ogromno enih kuharskih zadevc. Tako da čista pravi smo, no? Čista pravi. No, zdaj pa zgolj iz, bom rekel, lepšega vidika. Bom jaz popekel ocvirke posebej. Uh-huh. Z ocvirke bi bilo fajn popeč tudi čebulco. Na zlato, rumeno, zlato rjavo barvo, nikakor ne zažgano. Uh-huh. In bi dal tole skuto na dedele, brez umešanih ocvirkov. Bi dal ocvirke po vrhu. Tako je lepši izgled. Ja, tako je sicer boljši okus, ampak izgled pa ni. In fajn je, da je ocvirk malo zahrusta, da tudi čebulca, ko v praženem krompirju mora biti več unarjava in se potem čez prelije. Ne? Evo. Okay. Tole bomo dali dva taka. A to je vse zame? To je vse zame, ja. Ker si se toliko potrudil pri teh... Ti Mina prinese tudi kaj v studio, ne? Ja, vse ja, rekla ja. Mi je, da ti vestno nosi. Zdaj pa ne vem, kako pride to do tebe. Pride, zato ker Mina je le dekle, ki pazi na... Poskrbi, ne, za svoje sodelavce. Pazi na sodelavce, obenem pa tudi na svojo postavo, ne? Ker če bi vse pojedla, kar videla tule skuhata, ne bi bila več tako mična gospodična. Tako, lej, jaz bom samo še malo tega le čez čebulo. Uh-huh. Zato, da bo malo bolj
tako sočno, čeprav tudi tole je zelo sočno. Zoli, to boš lažje. Tako, lepo prelijemo, dobro. Zdaj pa še te naše dedule, pa s tole omako. In moj krožnik bo v bistvu končan. Evo, peče ti boš pododal gor samo še 2-3 ocvirke. Če ne drugega za dekoracijo, lahko tudi samo okolj pomažaš, prav? Aha. Ok, bom tudi okolje naredil. Jaz nisem toliko, bom rekel, sve bova mi skrben. Da to zdele, bomo zdele dokoljali. Malo dodelala, ja. Evo, lahko pa tudi sem jaz malo. Sem malo počakaj, da dati okolj ocvirke. Dokar. Čist pa ne zasrčijo še, le. Janes, kar upazuj in uč se od umetnikov. Veš kaj, jaz bom, tudi jaz sem ratov lačen ta čas, ker smo kuhali, moram probati tole, ker ne začne ocvrčati, ne se pence začne narediti. Vidiš, ko boš vedel, da je prava temperatura ocvirkov. Zdaj, pa so bili suhi ocvirki, pa so spustili zdaj svojo maščobo. Pa tudi, če ne maramo te maščobe, lahko žlico suhi ocvirke gor, da žlico imamo tlele, le, če želiš, boš dal žlico ven. Meni si tole pečo ti fajn dobro zmiksal, pa jaz sem tudi še pomagal. Evo. Čakaj, deva to bliži. Pa lahko kar malo nagneš pono, veš, takole, malo nagni. Pa tam se ti že žge, hitro. Jaz gledam, kaj vidva počneta. Počneta z... Kaj pa kar malo potreseš, veš, tudi posoda. Vesel, da uporabljata, našo posodo in da tudi pasta na to, da ne pregrevata. Ker smo po Prekmurju, ker so navajeni jaz tudi s papriko, ne? Pa lahko danes dekoriramo s papriko namesto s poprom, da ne bo vse enako. Vid si mi dal dobro idejo, Marko, mogoče pa v eni od naslednjih kuhin naredimo paprikaš. Evo, čakaj, da odmaknemo še ostale stvari. Zdaj pa, če bi kdo želel kaj bolj pekočega, lahko damo gor tudi malo ostre paprike, feferončkov, olivno olje, kjer so bili namočeni peperončini ali kaj tazga. Evo, super tek. Spoštovane gledalke in gledalci, želimo vam dober tek. Samo še malo, skor bi name pozabil. Mi ne bomo lačni, tudi vi poskrbite, da ne boste in si pripravite kakšno tako jed, kot smo jo mi danes kuhali. Ja, dober tek in na zdravje. Dober tek. Zdravje. Srečno, živeli.